Jutr bi vas prosil za par prostih ur. A pa mora biti raven jutr. Lete, ne bi vas prosil, če ne bi bilo res nujno, verjemite mi. Vem, da je težko odpustiti, ampak če bi še enkrat vse to prežvečila in pustila za sabo, bi bilo za vse nas veliko lažje. Kaj pa če nočem, da bi bilo Ivanu lažje? No in kaj ta čudovita oseba dela? Dela v zavodu za narkomane. Sem to se še manjka. Narkomanka! Ej, ne boš govorila tako o njej. In če imel ta fan doma drugo punco, si vas tako ne zaslužiš. Jaz nisem ravno punca, ki si jo je treba zaslužiti. A Maja ne more kar sama hoditi v krog. A veš, kaj ji vse grozi? Kaj? Do ji grozi kaj? Brane, Maja je... Maja! To je bila moja mama. Lej, ni se treba upravičovati, ker je vse okej. Okay. Testi so namreč pokazali, da imate zmanjšano gibljivost spermijo. Čakajte, vi hočete reči... Da sem jaz neplodan. Ste rekli mogoče doktor Martin Rozman? Ja, ga poznate. Bolj kot bi si želel. Šel je. Mislim, da je na poti k vam. Petru, sem obljubila, da se najprej vsi dobimo pri Stankotu na pokopališču, da se spomnimo nanj. Greva. Ja, če se babi strinjam. Ja, ja, Peta. Je, no. Stop! Stop! Niti koraka več. Kaj pa je zdaj to? Fantje, sireno in orožjem. Kaj, a vi dve sta policijo poklicali? Žal mi je, Gregor, ampak... Ja, meni pa ni prav ni žal, ta tvrda mani. Ampak se jaz nisem kradl, no. A zdaj boš pa še predrzan in nama boš lagal v ksiht. Pazi, mami, ne približuj se mu, da ti ne bo kaj naredil. Dobro. Ujeli ste me. No, končno. Škoda vas je, Gregor. Tukaj! Končno. Tukaj ga drživa v šahu. Kaj, v šahmatu. V imenu zakona ste aretirani zaradi poskusa tatvine. Vse, kar boste od tega trenutka povedali, je lahko uporabljeno proti vam. Ja, in tudi to, česar ne boš povedal. Kaj se gospa primarika ni strinjala s premestitvijo teh otrok? Ne, nisem je prosil za soglasje, prosil sem je za pomoč. In kaj je rekla? To trenutno sploh ni važno. Jaz sem v službi in jaz odločam. Lejte, tem otrokom še vedno grozijo poškodbe notranjih organov, ostajajo pri nas. A ne bi za vsak slučaj vsem govorili z gospodom direktorjem? Da ne bo nastal problem s premestitvijo teh otrok na odrasli del? Odgovornost prevzemam nase. Gospod doktor. Sestra Miša sploh je ne bi smel klicati. Prosim, da vse uredite, da Bernika in Hladnika premestijo na odraslo travmatologijo in mi dva bova namestila vse otroke pri nas. V redu? No. Greva. Gospod Ocepek, zadeva ni tako tragična, kot se vam mogoče zdi na začetku. Ja, za vas mogoče ni tragična. Zame je pa to katastrofa, totalna tragedija. Tega jaz nisem rekel. Rekl sem le, da imate lene spermije. Vse to je isto. Ne, ni. Kako ne? Leni je enako, ne delujejo. Ampak, veste, česa jaz ne razumem? Kako imam lahko lene spermije, če je pa nedelja edini dan v tednu, v katerem sem len? Vse ostale dni delam kot norc, mislim, totalno sem aktiven. Značaj lastnika ni kaj dosti s tem povezan. Pravzaprav sploh ni. Kako ne? Sej, oni so jaz. A ne? Spermi so fiziološka snov. In kot taki nimajo nobene korelacije z značajem lastnika. Obstaja pa velika povezanost z vašim življenjskim stilom. Pa jaz imam perfekten življenjski stil. Če bi se zgledovali po njem, ne samo, da ne bi bili leni, bili bi kot Usain Bolt. A pojeste dovolj sadja in zelenjave? Ja, včasih pojem kakšno jabolko, ja. Se izogibate alkoholu? Stresu? Dobro, se ne živim na biokmetiji. Vem, ampak vse te stvari vplivajo na vaš problem. Dobro, in kaj mi svetujete, kaj ne naredim? Ja, lejte, živite bolj zdravo in umirjeno.
Izogibajte se stresu za vsako ceno in boste videli, da bo pomagalo. Vi niste neploden. Samo probleme s plodnostjo imate. Ja, z drugimi besedami sem v totalnem dreku. Dajte mi malo več povedati o teh vaših neporavnanih računih z doktor Rozmanom. Zakaj vas pa zdaj to tako naenkrat zanima? Reciva, da je to kolega, ki mi povzroča sive lase že od prvega trenutka, odkar sem se pojavila v službi. To me pa sploh ne čudi, zato ker je on navaden prvovrsten kreten. Bravo. Čim. Kar sočne besede uporabljate. O, še kaj bolj sočnega bi uporabil, če ne bi bil tako lepo vzgojen. Zakaj se mi zdi, da ga ne marata preveč? Pa še kako prav imate. Jaz bi ga najraj raztrgal. Jaz ga bi pa pred tem še mečkan mučila tako posredniveško. Da bi ga na kol sedeti tako. Čakaj, Karin. A je doktor Rozman slučajno tip, o katerim si mi govorila? Ta, ki te je zavrgal. Kakšno naključje, kaj? To? Tjano. Pa ure sva že tukaj, pa ni ne Petra, ne Ane. Se Ana je rekla, da ima Peter izklopljen telefon, tako da. Ja, sej, to je to. Glej, odrasel moški. Družinski oče, z otroci gre na pot in ima prazno baterijo. Mogoče pa kakšen zastoj, ali ne? Sem preverila, pred pomjanom ni nobenih zastojev. Sem za sem nekaj zgodil, no kaj pa se z Ano dogaja, pa rajš niti ne pomislim. Kaj pa je rekla ona, kaj je govorila z njimi, kje so? Ja, rekla je, da so 30 km pred pomjanom. Ampak rajš niti ne pomislim in se ne vprašam, kaj za Ano pomeni 30 km. Koga kličeš? Petra. Ampak Peter ima ga... Zvoni. Halo, Peter. Ja, jaz sem, ja. Ja, zdravo. Kje ste? Ja, kako? Se ste bili pred pol ure še 30 km? Dobro, povej. A, počakamo na pokopališču ali ne? Ja, kako, zakaj? Ja. A se nista z babi Ano zmenila, da se tukaj dobimo? Ne? Tudi baterije verjetno nisi imel prav. Dobro. Ok, se vidimo čez eno uro. Ok. Še dobro, da niste pripeljali tega Martina Rozmana, ker jaz zares ne vem, če bi se lahko obvladil. Opa! Bravo! Dobro. Misel na Martina vam pa pomaga pri udarci. Pa ja ga ne bi pretepel, če bi ga pripeljala. O, enega navijača bi sigurno imel mene. Ne morem verjeti, kaj vse slišam o tem doktor Rozmanu, pa taka dobričina zgleda. No, ne. On ima zelo velik skritih obrazov. Pridem fante, ki se lepo obnaša, sem eden izmed njih. Ja. Ne morem verjeti. O, pa kar verjamte. Zaradi njega mi je propadel zakon. Ja? Nina me je pustila zaradi njega. Wow. Njemu je za vse. Če nekaj hoče, ga je prav čez truple. E, ampak zakaj si mi kvarimo zabavo in se pogovarjamo o Martinu? Hm? Točno. Ne vem, jaz sem čisto šokov. No. Kdo bi si mislil, da ima naš doktor tudi slabe plati? Anja, ena navadna svinja. Jaz bi rekel krete. Idiot. Dobar. Vem se tako dobro razumev, zakaj se še ne tika? Karin. Andre, vam na uslugo. Kako dober je iti malo med ljudi, a ne? Človek zve stvari, o katerih se tudi v sanjah ne mislil. Mm. A Peter nič ne je v temu, da naj bi se mi dobili tukaj? Sploh nista govorila za Ano. Čez eno uro pridejo. Pol si Ana vse to zmislila. A ti to razumeš? Ne. Sam, kakor jaz poznam babi, ima sigurno razlog za to. A veš, da meni se zdi pa skozi bolj čudna. Še bolj čudna, kot ponavad. Kako to misliš? Ja, tako. Vid stvari, ki jih noben drug ne vid. Trdi, da se je nekaj zgodil, kar se sploh ni zgodil. Zmedena je.
Stavke končuje kar na sred, mislim, sploh ne konča, stavka niha na sredini. In občutek ima, da jo nekdo zaležuje. Ja. Ah, no se. Mogoče je pa to za njena leta čist normalno. Ja. Ali pa, ne vem, misliš, da je to zaradi tega, ker je stane umrl? Ne vem. Vem samo, da se vsak od nas s tem spopada na svoj način. Veš, zelo rada sem imela tvojega moža. Tudi on je imel zelo rad tebe, Nina. Pa zelo se veselim, da danes prideš na kosilo. Oče tudi. Nastane to v grobu, ne bova govorila o tem. Ja, oprosti. Ah, veš kaj, dejva mi dve to zrihtat, pa greva domov, da vidva, kaj je spet Ana ušpičila. Prav. Okej. Seveda, oprostite, vi niste Jožef. Ja, se upravičujem, gospod Klemenc. Klemenc. Klemenc, ja. Klemenc. Čeprav veste ime Jožef, vam paše, izvolite. Jožef je grozen ime. Nikoli se ne bi želel imenovati Jožef. Nasvidenje. Nasvidenje. Jo. Pa kaj s tabo, Dora? Eno napako za drugo delaš. Pa kaj? A imaš ti tudi kaj proti imenu Jožef, ali kaj? Jaz neč. Velik naših pacijentkov je Joškotov. To je lepo, zelo lepo, tradicionalno slovensko ime. Ampak točno tale ni med njimi, to je vse. No, še žal mu je lahko. Kaj te muč? Povej no. Se sva družina. Dobar, ne se heca točino. Igor je šel po rezultate. Tiste rezultate. Ja, tiste, ja. In že celo večnost je tam. Pa se veš, kako je pri zdravnikih. Mogoče sploh še ni prišel na vrsto. Ja, pa ne vem, no, po moje tam ni 100 pacijentov, razumeš me? Bojim se, da je izvedel najslabše možne rezultate in... Dorči, ne sme se je že vnaprej sekirat. Moraš misliti pozitivno. Ste danes pojedla že kaj dobrega. Sladkega. Ne, nič še nisem jedla. Pol pa razglašam 10-minutno pauzo in odhod v kantino. Ne, jaz ne grem nikamor, kaj če Igor pride? Grem pa jaz. No, vidiš. In najni pacijenti bodo pač malo počakali. Tako to je pri zdravnikih. Nimaš kaj? Kaj ti prinesem? Sendvič pa princesko? Ne, ne bom je res. Želodcu me zvija, ne bom. Pol pa sendvič pa dve princeski. Oh, va. Au, revoir. Vrnem se natančno čez 5 minut in 5 sekund. Dora, čao, kako si? Jo, sem v redu, super. Spermiogram? Sem že čist pozabil nanga. Ja, vada, da je v redu, itak. Delam kot švicarska urca. Nabit sem kot nemška puška. Streljam kot francoski ognjemet. Valjda, itak. Ja, seveda, lej, se sem ta prav dec, ne. Ja. Veš kaj, Dora, vprosti, A te lahko jaz malo kasneje pokličem? Veš kaj, imam ogromen dela. Ja, prav. Vse slišal, prav? Okej. Ajde, čau. Verica. Odkud pa ti poznaš njega ime? A se me ti sploh spomniš? Zakaj ne bi se vas pa spomenila? Ti jo poznaš? Ti lopov? Odkje? No, povej. Nisem lopov. To je vse skupi ena velika pomota, veš. Dovolj bo, gremo. Pogovarjali se bomo lahko na policiji. Za zdaj nasvidenje, ko zvem kaj več, se poslišimo. Nasvidenje. Reko ti je Verica. Odkje se pozna? Babi, kaj? In že prihaja slastni zajtrk. Vse to moraš nujno pojesti.
Ne smem zgubiti slovesa o najboljši sestri v okolišu. Je pa kakšna katastrofa se je zgodila tukaj v teh 5 minutah, ki me ni bilo. Poklicala sem ga, Igorja. Aha, imamo rezultate. Igor ima problem? Ne, ne, vse ravno to je. Ne, on je zdrav ko riba. Vse deluje. No, sej sem vedel, da je Igor ta prav dec. Iz vsake njegove dlake prav kipi zdravje. Čestitam, Dorči. Ne, ne razumeš, ne? Kaj? Lej, če on v redu, ja, pomeni, da je problem v meni, razumeš? In do takšnih ugotovitev pride diplomirana medicinska sestra z 10-letno prakso po samo parih poskusih zanositve. Pa lepo te prosim. Ne, zgleda sem pokvarjena, z napako sem, ne delujem prav. Dorči, to je absurd. Prvič, še zelo malo časa poskušata in drugič, tudi če bi imela kakšen problem, se da danes to že vse reše. No, vidiš, tudi ti takoj pomisliš na to, vidiš? Tudi ti si to rekel, tudi ti si to misliš. Čakaj, tega nisem rekel. Ja, si rekel si. Dorči, ne deli panike, no. Si ne delam panike, obupala sem. Ker če sem neplodna, jaz nočem več živeti. O, ne nor, Dora, ljubica draga. Pa se da tudi brez otrok imeti lepo življenje. Ne smej se tega preveč uklepati. Pomembna sta ti pa Igor. Ne. Če ne bom mogla imeti otrok, za mene nima nič več smisla. Niti Igor, niti jaz. Nič. Ti si v šoku, kot da si ga ti ujela, ne pa jaz. Babi, prosim, daj mi sam minutko, da pridem k sebi. Ja, se me nisi še niti pohvalila, Verica. Ja, zakaj ne te pa pohvalim? Zato, da sme vlekla za nos, ali kaj? Zato, da si ogrozila svoje življenje? No, se bi lahko vedela, da boš tako reagirala. Ja, no, kaj si pa pričakvala, no? Violetka in jaz smo ujeli mednarodnega kriminalca. Kriminalca, ki je že sedel v arestu zaradi švercanja zlatnine. No, no, evo, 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 skozi boljš in boljš in boljš. No, lahko bi saj kaj povedala. Ja, kako? Se nisi verjela, da obstaja. Ja, pa lahko bi jo malo pohvalila, ni junakinja. Ja, no, končno nekdo, ki zna to ceniti. Ja, ne. To je delo za policijo. Tak nevaren, zločinski. Ja, če bi jaz to pustila policiji, bi še zdaj veselo letal na okrog in kradel. Ja, prav to. Vera, a pa res ne veš, odkje bi vedel tvoje ime? Da, mogoče ve pa to gospa detektivka. Od je zvit kot prašiči rep. Sigurno je zvedel od Violetke, da bi nas zmedil. Daj, nehi, prosim te. Čeprav zdaj mi je skozi bolj jasno to tvoje nesmiselno blebetanje. Ampak zdaj s tem dost, draga moja. Od zdaj naprej te bom opazvala in stražila. Zdaj tega svet ni videl. Ujameš mednarodnega kriminalca, pa ti nihče ne reče niti hvala. Ja, babi, sem vsem bi bilo lahko malo nevarno. A je kdo rekel, da ni bilo? Kako sta se pa medva dobro ujela, a? Oh. Pa te, silvupli. Oh. A sva že spila. Si. Prosim. Lahko še eno penino, hvala. A mogoče še kaj? Ne, hvala, za mene je, sem dober. Sem ravno končal s pauzo. Sem ostal pri 9 luknji. Adjo. Dobar, nabijaj. Žokci. Kako ti paše tale uniformica? Zihar mi bolj paše kaban na tebi. Ne, tako govor to njemu, no, sigurno mu ne bi bilo všeč. Škaj, življenje sem zajebil zaradi tebe. In ti me v 5 minutah zamenja za tega impotentnega starca. Ko te takole gledam, ugotavljam, da se boljš ne bi mogla odločati. Smile se, Mir. Žal mi je, da sem te sploh gledaj spoznal. Dej za prigobec, pa mi prinesk je močnejšega. Ej, alo,
A si gluh ali kaj? Hej, kakšno obnašanje je to? Karin? A? Karin, delaj scen, pust me. Kaj je? A se ti ne zdi čuden, da se tale natakar tako ignorantsko obnaša do svojih gostov? No, lahko bi malo manj pila. Jaz sem delala, kar hočem. Na uradni zabavi si, lepš se obnašaj. Pa kdo ti misliš, da si, a? 2 leti si me ignorirala, zdaj se pa delaš kao, da ti ni vse en zame. Res nerad prekinjam tole debato, ampak gospod Ban bi rad uradno otvoril današnje srečanje. Tako da, če bi jo lahko pospremljam do kluba? Ja, seveda. Men se ne gre. Karin, jaz te hočem imeti na očeh. Gremo. Gremo! Usme! Daj mi, sem roko, ne moram hoditi. Babi je ujela vlomilca v naši dnevni sobi. Ja, skupaj z Violeto. In se nikomu ni nad zgodil? No, razen tvoje mame ima v šoku. In čakava ideja je bila to? Ugajam. Ja, mislim, jaz moram resno govoriti z babi. Mislim, kaj bi se pa zgodil, če bi jo napadil? Mislim, ona se pri svojih letih spravila početi stvari, Samo viš, kam je zelo čuden. Men ta človek sploh ni zgledal tako kot vlomilc. Kaj, a ti si ga videla? Ja, ko sva z Vero prišla domov, ga je policija glih odpeljala. In kako je zgledal? Tako, starejši gospod. Mene je zgledal predvsem žalostno. Čakaj, zdaj se ti bo zasmilil. Ja, ne, sem... Ne vem, meni se zdi to vse skupaj tako čudno. Lej, babi in Violeta imata srečo. Lahko bi se končali drugače. In jaz se moram z babi resno, resno pogovoriti. A te eno ne bi ti za nanjo. Veš, ona se počuti zdaj, kot ta prava junakinja. Ja, sej. Predstavlj si, ko bojo to zvedle njene frendice, ona bo ta prava zvezda boš videl. Kaj, Verca? Kaj se spet mulaš? Ne, se ne mulam. Samo še ne, nisem v šoku. Ma ne moram verjeti. Tato, v naši hiši. Mednarodni kriminalci. Ja. Zdravo! Lej, kdo je vršel? Zdravo, mute. Mutka. Zdravo. Si v redu, babi? Ja. Kaj se pa tukaj dogaja? Pol ulice je zunaj in vsi govorijo samo o tem, da je bila tukaj policija. Praši, babi. Violetka in jaz smo ujeli čista pravega kriminalca. Pa ti si čisti norc. A ti policaj so pekle zaradi tvaju. Ja, seveda. Kdo hoče slišati celo štorijo? Jaz hočem slišati. Lepo sedite, bomo spili čajčka, jaz pa vam bom vse natančno razložila. Babi, bomo vsaj vprašali, kako so potovala, ne? Poveri samo, pa ne bi zdaj vsega bukvart. Pa se vidiš, da so prišli živi in zdravi. Joj, Veš kaj, je nekaj tako razburljivega in nevarnega. Jaz v celom svojemu lajfu nisem doživela. Nač, jaz grem. Kdaj prideš? Lej, pohitim, kukor se da in takoj, ko končam, pridem k vam. Okay. Matej že vse pripravlja, tako da ne smeš ga razočarati. Se viš, da ne mora postrešiti mrzle hrane. Ja, tega si ne bi dovolil, ker jezni dedek Matejo, to mora biti nekaj grozega. Ja, pa še oče bo predal podjetje Petru, tako da ne smeš manjkati. Ok, zmenjam. Ja, še Niki, veš ta vlomilc? Ja. On je videl, kako je tvoje mami ni. Kaj? Pa je spomjano? Ni, sam jo pozna. Gregor mu je ime. Uf, pol ima pa ta vlomilc res nesrečo. Zakaj pa? Ker je naša mami alergična na ime Gregor. Zanimiv. Mislim, glej se, verjetno je neko naključje, ampak odkar se spomnim, ime Gregor pri nas, ne. Bolj usta ne. Okej, čau. Se vidimo kmalo. Thank you.
Majček, moram ti povedati, ti imaš res okus. Kakšne lepe prtičke si zbrala. Mislim, ta miza bo kot za Božič. Se bom potrudila. Čekaj, Maja, a smo pripravili dovolj stolov? Z vajo znino nas je 6, pa pridejo še Eva, Peter, Lara, Jakob, to je 10. Ja, pa Vera, Ana, Martin, 10+3, 13. Nesrečna številka. No, jaz sem jih naštela 14, ampak Sabina verjetno ne sedi sama, ne? Sabina še ne sedi, Sabina samo spi. Tale 13, ka mi ni všeč. Ja, dedi, lahko pa damo en stav stran, pa boste zano se malo stisnila. No ja, ne, jaz bom sedel nasprot Ane, da jo bom lahko malo brcal, če bo preveč govorila. No, kaj bomo zdaj? Ma nač pustimo tako kot je, no. 13, 14, ni važen. Važen je to, da smo Dolinari in Rozmani spet enkrat za isto mizo, to je važno. Jaz samo upam, da jim bo všeč to, kar kuhaš, dedi. Brez skrbi. Od zdaj naprej bojo skozi hotel pri nas jest. Še prosil bojo, če lahko pridejo. Boš videl? Spoštovani gospe in gospodje, vesel sem, da ste prišli in upam, da se tukaj dobro počutite. Današnji dan je poseben ne le zato, ker smo se srečali, ampak tudi zato, ker nekdo med nami praznuje rojstni dan. Dovolite mi, da vam predstavim doktorico Rebeko Kern, hčer vsem dobro znanega profesorja Kerna. Osebno imam tudi to čast, da sem njen botr. Rebeka? Rebeka je pred nekaj dnevi postala primarika pediatričnega oddelka naše bolnice. In ker danes praznuje, ji lahko dvakrat čestitamo. Vse najboljše. Čestitamo! Povem do konca. Če ne bi točno takrat prišli policaji, bi ga tako žvajzila s to berglo, da bi videl vse zvezde. Babi, klobuk dol. No, veš kaj, nehi no. S tem se pa jaz res čisto ne strinjam. Ne spodbujajo v tej njeni neodgovornosti. Ne skrbi, no. Glej, se zdaj bomo naštimali varnostne naprave na vrata, na okna. Resno? No, pa je konc veselja. Je že prav tako. Ampak povej no, kje je Eva? A ja, si jo odložil, ko si šel sem že kar pri Dolinari? Ne, ostali sta v Avstriji. O, Evica ne bo? Ne bo. Veš kaj, Sabina je po noči dobila vročino in Eva je razmišljala, da bi prišla, ampak se je na koncu odločila, da rajš ne. Ja, pa tako sem se veselila. No, kdaj bom pa jaz končno videla svojo prav vnukinjo? Bo že še čas, babi. No, sej, tečen dojenček ni glih največje veselje. No, čaki, ne, kako pa ima vročine? A sta šli k zdravniku? A je dobila vročino zjutraj? A je imela že ponoč? Mami samo zobki rastejo na čas. A kako to veš? Pri tako majhnem otroku ne smeš čist ničesar zanemariti. Veš kaj, Martin bo zdaj prišel, pa se lahko usede v avto in gre pogledati. Mami, prosim te, pomir se. 38 vročina je imela samo mečkanje blesitna na čas. In Eva se je rajš odločila, da ostanete doma. Aha, ja, pa kaj si tako prestrašena? Najbrž zaradi policajev pred hišo, a ne? Ne, glej, naenkrat me je postal strah, da se bo komu od nas kaj zgodil. Ne skrbi. Vse bo v redu. Vse vem. Uprosti, Ivan me kliče. Ivan, živel. Ja, smo že tukaj. Kdaj pridete k nam? Ja, dober. Sem to mi povej, kako je Sabina prenesla vožnjo? A jo ne bo? Škoda, ja. Prav, ampak to Sabino sigurno ni nič resnega, ne? Ne, glej, Ivan, nič tazga ni, to so stvari, ki so značilne za Sabinino starost, res, tako da nobenih problemov. Ampak sva se pa odločila zadnji hip, tako da oprosti, ki ti nisva prej sporočila. Ja, glej, vse ostalo pa osebno. Bomo prišli čez 20 minut. Dobro. Živa. Nerad vas motim pri zabavi, ampak imam še eno obveznost.
Kot veste, je županski stolček prazen in čakajo nas predčasne volitve. In mi imamo nov razlog za praznovanje. Človeka, ki je za občino storil veliko dobrega. Poleg vsega, vodi ta edinstveni klub. Dame in gospodje, kandidat za župana, gospod Roman Srebotnik. Hvala. No, sicer na uradno potrditev kandidature še čakam, ampak mislim, da svoje prednosti pa že lahko predstavim. Od nekdaj sem bil zelo altruističen človek. Vedno sem pomagal, če sem le lahko. In ni hujše stvari, kot videti človeka, ki ima bolanga otroka. Zato bi danes rad gospodični primariki pediatrije predal majhno darilo. Opa! Ček v vrednosti 5000 evrov za nakup medicinske opreme in pripomočkov za bolane otroke. Izvolite. Rada bi se vam zahvala najprej v svojem imenu, v imenu vseh otrok, bolnišnice in pa osebja. Zelo ste radodarni, gospod Srebotnik. Hvala vam. Imam le trdna načela, katera goreče zagovarja. Bravo! Če se bomo lahko vsi splačili v tvoj avto. Koliko nas pa je? Ja, jaz pa oba Frockota, se pravi trije. Ja, pa mami pa jaz. Nina gre s svojim avtom, Martin pride iz službe, tako da hvala ti, vse v redu. Jaz rajši ne bi šla. O Jezus, pa smo tam. Zakaj ne, mami? Ja, no, ne počutam se dobro. Glej, najprej naj je babi spravila na pokopališče. Potem sem pa v bistvu še zdaj čisto v šoku zaradi tistega Lopova, je žal mi je. Mami, jaz mislim, da bi morala iti. Pa glava mi boli, no. Samo slabo volo bi vas spravljala. Sigurno bojo vse razumeli. Verica, pa ne bi mogla malce zatreti tega glavobola? Ne, ne bi mogla. Lepo se mejte. Škoda, ka ne greš. Tako bo še najboljše. No, veste kaj, bom tudi jaz ostala doma. To pa res ni treba. Babi, vsaj ti pet, prosim te. Itak ni ne Eve, ne Sabine in če še jaz ostanem doma, bo vsaj manj očitno, da Vere ni. Ja, to imaš pa prav, ja? Ja, pa saj ni na prvo, ne zadnje skupno kosilo. Bova šli naslednjič, ko bo Verico dokončno nehala pobeti glava. No, super si, veš? Ja, vem, ja. Lepo pozdravil se in Mateo to zabiče, da mora dati torto takoj, ampak res takoj v hladilnik. Kot edini zastopnik družine Rozman, ja, ne? Ja. Da. Pa, pusti. Čau. Pa bomo malo kasneje pogledati tiste načrte. To bi bilo fino še z Andrejem, pa da se sedimo o določenih stvari. Bi lahko malo popazil na njo. Zgleda, da ima preveč spida. Alo. To mi je vseeno. V posteli je sicer odlična. A sramote si zaradi nje ne bom delal. Alo. Ok, bom v redu. To je konzervativen kraj, pazi, kaj delaš. Tukaj je preveč elite in preveč novinarjev za škandalozno fotografijo. Pijane Karin in bodočega župana. Kakšna postrežba je to, aj, alo? Dosti je. Degaš pa res, če so se meje. Kaj je še en brindac počen, kaj pa je narobe, kaj s tem? Alo, natakar! Greva, Ljubica. Dej, Ljubi, nek ima šlatat, no? Še je pa na všeč. Odhajaš na njegovo željo. Kaj? Ti bi me rad ven vrgo, ali kaj? Kaj? To je tebi trihto ta biznis, a? Kdo? Kaj se pa ti greš tlele nekaj pred ma? Sama seb si delaš sramoto, dej nehi zdaj. Zakaj? Zakaj? A veš, jaz lahko njega in šefa z eno samo besedo ničem. Tako da sem tiho.
Noben ga ne bo štil nič. La greva, si v klicu taksi. Taksi vzumem. Ne, no, spusti! Vreme, no, ko se obnašate vi do mene, da se nekaj samo to našmrlja! Ti je še slabo? A ti veš, da si dvakrat bruhala v taksiju? Ne razumem, zakaj se obnašaš kot popolna pubertetnica. Kaj je? Malo sem si hotela zabavati, ki narobi s tem. Zabavati? Tako, da se napiješ do mrtvega in pol delaš scene? Jaz nisem delala nobenih scen. Vi ste se nekaj obnašali, ne vem, kot da ste stari 100 let. Bila si na uradni sponzorski zabavi, ne pa na neki privat žurki, kjer te noben ne pozna za Boga. Nehaj mi težiti, na živce mi greš. Kaj je? A si moja mami, da mi boš pridigala? Mami, mami. Nehaj. A boš čaj? Fajšen čaj. Kozarček, vinčka. Miniti na misl ne pride. Zakaj? Zakaj me vsi jezite? Zakaj? Zakaj? Najprej mi tako si sem izkoristil. Vsak me izkoristil. Pa me pa že zavržujem in potem mi ti pit ne date. Kažna prijateljca si to? Veš kaj, čist brez razloga se zdaj le smilaš sama sep. Lej, čaj še izmer na voljo, če boš. Dej, utakan si ta čaj nekam, ampak tako zelo, zelo globok, globok, globok noter. Okej? Kaj je? Lej, kako si ti to obnašaš, ha? Kaj pa misliš, da si, ha? Primarika posrana, vzvišena, gospodična, ha? Snopka. Škaj je? Škaj je? Dol mi si zrate. Kam pa greš? Ne vem, nekam, nazaj, nekje, kjer se žura in pač kjer lahko pijem. Kamor, vidiš? La, tukaj se boš usedla in tukaj boš pospala in jutra mi boš hvalešna za to, razumeš? Kdaj si ti tako zategnjena rata, ne? Pa kaj so te neki bedni outfiti, hlače, dolge, pa daj malo se odpni, pa malo se sprosto, pokaž ti lepe joške, no. Kaj je, kaj je? Zdaj boš pa neko svetnico ti izigravala. Kva bulaš? Slabo mi je od tebe. Meni je pa slabo, ko te vidim, kako se obnašaš. Kakšno sramoto si delaš in to čist brez razloga. Čekaj, grem po plašč, da se slučajno ne boš prekladila. Kaj s tabo naroje, Piza, si nisem naga. Kaj? Ej. Opela. Živja! Živja, Larči moja! Ja, veš, kako sem vaj pogrešal, vred. Živja. Mateo, babi je rekla, da možete tole takoj v hladilnik. Seveda, škoda, da Eva ni prišla, ne. Ampak se razumem. Kje sta pa Ana pa Vera? Mami boli glava. Aha. In babi je dela družbo. Ja, vem. Ni hotla priteti k nam, ne. Ja, zgleda, da bomo morali na družinsko kosilo z našo mamo še mečkem počakati. Ja. Sem mislil, da so te stvari že malo za nami, ampak zgleda, da ne. Tepe po mojem predvsem žal, ker ni Ane. Ja, veš kaj, cel dopoldne sem glancal v kuhno, poglej, kako se svet, ne, da mi ja Rozmanca ne bi mogla kaj očitati. No, recimo temu tako poskusno družinsko kosilo. Da, upam, da bom dočakal tudi pravo družinsko kosilo, da bomo vsi skupaj. Kje pa Martin? Upam, da je že na poti. Na, sej, Ivan je tuče v svoji sobi. To je tako, ne, si veš, doktori pa vinarji, to so vsi glih, kadar jih rabeš nobenega nekje. A, grem lahko do njega. Nekaj bi se rad pogovoril z njim še pred kosilom. Sam, da mu ne boš povedal kaj tacga, da ga bo tek menil. Veš, kako dober sem skuhal. Odvisno od tega, če me bo razumel. Aha,
Že vidim, kam pestac omoli. A mu ne bi povedal, raš pokusil? Ne, žal ne. Jakob, Lara, a gremo Adama pogledat? Lahko? Ja, lahko. Da, lepete, na vrtu sta Zines. Aha. Matejo, jaz mislim, da bo Ivan zelo dobre volje, potem, ko se bova pogovorila. Ja, upam. Čez 15 minut bo kosilo. Ok. Ja. Če se bo tako obirali, bo že večerja. Karin! Karin! Jebem ti iz buce! Gremo, pogledaj! Poglej! Si ti tega spila? Me slišiš? Me slišiš, Karin? Karin, glej me! Dej, gremo, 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 stan, gremo. Vera ni zaradi mene prišla, ne? Ivan, mami ima svoje probleme. In rab še malo več časa za to, da bo pripravljena sprejeti, da smo res družina. Žal mi je. Upal sem, da mi je že odpustila. Vsaj toliko, da se bo usedla z nami k isti mizi. Veš kaj, mislim, da še ni čist prebolela očetove smrti. Predvsem se pa ni sprijaznila s tem, da ti res nisi kriv za to. Ja, vse vem, Peter. Ampak vesel bi bil, če bila z nami. Že zaradi Staneta. No, se je babi ostala z njo doma, tako da bomo v polovični zasedbi. Ker niste prišli niti Evica in ne Sabina. Sem je kar zdel, da ne bo tako enostaven. To naše veliko srečanje bo moralo še malo počakati. Če Sabina ne bi imela vročine, bi Eva prišla? Najbrž ne, Ivan. Boji se robje. Boji se prijeti na družinsko kosilo, tega ne razumem ti. Kako se vi nameravate vrniti v Slovenijo? Eva se najbrž ne bo vrnila. Zdaj ali nikoli? Zdaj sigurno ne. Kaj bo kasneje, to bomo pa videli. Odlična zabava, gospod Ban. Seveda se sem jo jaz organiziral. Dovolj servilnosti, gremo k stvari. To je katastrski načrt Pomjana. Zeleno so parcele, ki so v moji lasti. Rumeno pa pripada vinarstvu Dolinar. Lepa je tale zelena. Najdragocenejše parcele ima še vedno Dolinar. In pri rešitvi tega problema mi bo pomagal gospod Simone. Ja, Ivana bom oskubil za vse, kar mu je še ostalo. In potem mi bo vse to prodal. O ja, bom ja. In mi bomo zgradili nov, modern Pomjan. Na to je treba na zdravje. Na zdravje. Razdelitev moči je definitivno na naši strani. Ti boš župan in boš uredil, kar ni znal urediti Petrič. Upam. Name se lahko zanesete. Tako je govoril tudi Matjaž. Zato pazi. Besede prihrani za neumne punce. Jaz hočem dejanja. No, ampak do zdaj ste bili z mano zadovoljni. Zaenkrat, ja. Ampak veš, od takrat, ko sem moral Matjaža zaradi nesposobnosti degradirati v natakarja, sem malo bolj previden. A boste tudi z mano malo bolj previdni? Vi ste poseben primer, Andrej. Vas je namreč Dolinar do konca ponižal in to je dovolj, da ste na nje jezni bolj kot kdorkoli drug. Se šalite, ne?
Seveda. Ampak te zelene parcele so vredne malo šale, a ne? Imeli jih boste. In nič me ne bo veselil bolj, kot če te preklete vinograde čim prej zbrišete z obličja zemlje. V teh okoliščinah niti ti ne moreš sprejeti položaja v podjetju. Za njih boš naredil umazan del, potem te bojo pa vrgel morskim psom, tako kot so mene. Mene se ne more, ker vsak znebi. Že mi pa nikoli ne bomo mogli imeti otrok skupaj. In hočem biti s tabo, zavedno, z otroki ali pa brez. Maja, nič ne more spremeniti tega, kar jaz čutam od tebe. Le brane, ne poznaš me, nič ne veš o meni. Edini moški, ki sem ga pa kadarkoli ljubila, se pa vala v posti z Nino Dolinar. Te Martin zapustil zaradi te Nine. Moj mož je bil pred parimi dnevi na spermiogramu in jaz bi se pogovorila o nadaljnem zdravljenju. Ja. Prosim?